Evo nas nazaj doma, ampak tokrat z novimi, malenkost težjimi vajami, da bomo tole leto res zaključili v najboljši formi in kondiciji. Itak že veste, kako tole gre, tukaj ni jamranja, tukaj ni izgovorov, tukaj samo delamo. Vsi, ki pa mogoče na tele vaje še niste najbolj pripravljeni, pa skočite na Hanin trening, ki ga najdete v povezavi spodaj. Vsi ostali, ki pa ste pripravljeni na še zadnji mega izziv tega leta, pa začnimo! Kako potekajo vaje, že veste. Vaje delamo skupaj, video pauzirajte, če morate kdaj zadihati, ko pa ste pripravljeni, pa z njim nadaljujete. Pa kar gremo!
In konec. Evo, ratel nam je še zadnji letošnji trening. Sicer to ni zadnji seveda, video si lahko naštimate kadarkoli in skupaj z mano opravite tale trening za vrhunske rezultate. Za še boljše rezultate si pa pogledajte vse naše treninge, ki smo jih preko leta naredili z Alenom in Hano, pa naredite še te. Pa ne pozabite lajkati tale video, če ste uživali na treningu, lahko mi pustite tudi kakšen komentar spodaj, drugače pa vam želim še več takšnih treningov v naslednjem letu, da vam bojo vse vaje postale prelahke. Za še več vadbe pa klikajte tukaj in pa ne pozabite se subscribe-at tukaj. Skratka, lepo se imejte in se vidimo. Pa ne pozabite, tokrat zmoremo!